Ja, in sem začutila, da želim prek podcasta nekako prinesti dodatno vsebino temu našemu projektu Mother Nature, kjer želimo vsebine o materinstvu nekako odpirati. In, no, in zdaj počnem točno tist, kar sem gotovila, da se v studiu ful sliši, a ne, spravi, a ne, ja, ha, tako da jaz sem imela izziv ta, da kljub temu, da sem si želela snemati podcast, nisem imela tega tehničnega ozadja in sem tukaj dobila eno veliko podporo, da sem lahko uporabila studio, ker so vse te tehnične stvari že štimale ali pa so bile tam pripravljene in sem spustila ta tehnični manko, ki je pač pri meni prisoten. Sem rabila neki inputa, spravi nekaj razlage, da sem vedela, kaj moram tam naštimati na mikrofonih, približen, kaj gledati, ampak ker je stvar že pravzaprav postavljena in delujoča in temu namenjena, mi je prišparala ful enega cajta in energije, če bi se na primer jaz to spravila sama doma postavljati. Tako da, kar bi želela jaz na kratko povedati, je to, da kar je bilo zame zelo koristno na tem krožku, je to, da smo se potem pogovarjali, kateri software tudi uporabljati za urejanje posnetka. Se pravi, mi smo uporabljali Audacity, pa bi prosila enega kolega, če to napiše v chat. In tudi s tem, ker smo ene par teh osnovnih funkcij skupaj predelali na krožku, naprimer normalizacija, pa potem sem jaz še ugotovila, kako se odstrani šum, sem potem imela tudi dovolj tega znanja, da sem posnetke, ki sem jih naredila, uredila. Priznam, da prvi posnetek sem urejala 6 ur, traja pol ure, ampak jaz sem 6 ur porabila, da sem ga uredila, ker sem ga dvakrat delala, ker sem prvič naredila totalen kaos iz njega. Tako da sem imela kar veliko to učno krivuljo, ampak zdaj se mi zdi, da približno vem, kaj se dela in kako se dela. Par stvari bi samo še povedala na svetov, glede govorjenja v mikrofon, ki jih je z nami delila Anja Hlača Ferjančič, ki smo imeli kot gosti na krožku. In meni je bilo najbolj zanimivo to, ko je ona rekla, da podcast je tako, kada ti tako sediš v kavarni in prisluškuješ pogovoru dvema, ki sedite za sosednjo mizo. In meni se zdi ta oblika pogovora za podcast veliko bližja, kot to, da bi jaz zdaj tam sama sabo se pogovarjala pol ure. In je rekla, da pomembno je, da ko imamo pogovor z nekom, da aktivno poslušamo cel čas, ko nekdo govori, ne da potem, ko on zaključuje misel, ga mi pravzaprav že presekamo in ne, uskočimo notri z neko idejo, ki jo imamo. Opozorila nas je na jezikovne mine, spravi, to so te težke besede, kot je naprimer epidemija. Jaz sem dan zjutraj sem to ugotovila, da sem rekla epidemija. In je predlagala, da te besede, ki so težke, ne, da jih nadomestimo z nekimi drugimi besedami ali pa res vadimo to razločitev. Je zgovorjavo, preden se jih odločimo uporabljati. In tako, kot je bilo že danes omenjeno, v slovenščini se podcastu ne reče podcast ali pa podcasting, ali ne, spravi, da probamo sloveniti in rečemo podcast. Pa še vedno nisem zihra, če se to prav sliši, ampak podcast. Kar se tiče mašil, mašila so nalezljiva, spravi, če jih vaš sogovornik uporablja, boste verjetno tudi vi. Tako da, da se jih znebimo, je predvsem pomembno to, da poslušamo sami sebe. In stvar je potem, da ko mi nastopamo, ko govorimo, uporabljamo spravi to telesno govorico, ne, spravi gibi in vse to pride zraven. Pri podcastu imamo pa samo zvok na voljo in zato moramo biti še toliko bolj pazljivi, da uporabljamo prave besede. In dala je še en zanimiv nasvet, ki ga jaz še ne znam uporabljati v praksi, ampak veliko krat je pri zvoku moteč ta to neko cmokanje pa usta, ki se zapirajo pa odpirajo. In je rekla, da ko zaključite stavek, v resnici ne zaprete ust, ampak jih tako malo pustite odprta, zato da potem ni tega, ki jih spet odprete. Ne? Sicer se to lahko potem popravlja naknadno, ampak vam prihrani veliko dela, če se temu izognete. Povabila nas je še, da probamo biti čim bolj avtentični, spravi, da ne začnemo podcasta z dragi poslušalci, danes bomo z veseljem predstavili novo epizodo, ampak da res probate biti, ne,
vi, ki ste, ne, spravi dober večer, ne, ta moment, da probate uloviti. Imeli smo tudi polemično debato, a beremo, a se pogovarjamo, kje je zdaj ta meja med branjem in nebranjem, ampak verjetno to pa stvar vsakega posameznika.